Menite, da bi tudi na tem področju lahko Slovenija in Indija sodelovala? Tako je. Jaz sem že pred enim letom in pol kontaktirala z gospodom njegovo ekscelenco Sarvedži Čakravartijem. Povabila sem ga na svojo razstavo in pred tem, na tem srečanju, sem tudi položila karte in sem rekla, poglejte, Slovenija nima umetniškega trga, pa če vem, da se v Indiji ne razvija samo ekonomija in infrastruktura, vem, da imate trg in jaz bi rada pač, da Slovenci pridemo na vaš trg. Mene je gospod Sarvedžit rekel, young lady, you gave me lots of work. In to si bom zazmeri zapomnila. Mi delamo, ja, pripravljamo eno razstavo v New Delhiju, in sicer 17 avtorjev, slikarjev z gospo soorganizatorico in sokuratorico Bredo Šturmovo. Zdaj ta razstava naj bi bila postavljena nekje v jeseni na čast 25. obletnice neodvisnosti Slovenije in tukaj imamo podporo tudi gospoda predsednika. Tako da stvari so še v teku, čakamo podpise pa odgovor z ministrstva v nedeljo. Jaz grem konec maja tudi tja na sestanke, da te stvari še damo na papir. Ampak kar sem hodila povedati, mogoče v povezavi s to okroglo mizo, ko sem bila v novembra z delegacijo Slovenije v New Delhiju in je bila moja slika, glavno darilo Slovenije predsednici parlamenta. Je v bistvu, kar sem hotela povedati, je to, da članke, ki so pisali, oni so takoj razumeli, so rekli, kulturna diplomacija. In kar bi jaz rada povedala, umetniki potrebujemo podporo poslovnežev in mi tudi potrebujemo stike z njimi. Hkrati pa vidim tukaj priložnost, da tudi mi mogoče obogatimo te poslovne sestanke ali pa druženja z našimi talenti. In tukaj si lahko drug drugemu veliko pomagamo. Pa tudi mislim, da je nekje dolžnost vsakega poslovneža, ne vem, kakorkoli, mi nismo otroci, ne mislim v tem smislu. Ampak ste rekli, jo imate, če vas podpira sam predsednik države, Borut Pahor. Tako, ampak bomo pa rabili tudi sponzorje za te razstavo, konkretne sponzorstva, to je pa že druga zgodba in tukaj se stvari ne smejo končati, sam pri besedah.